Večkrat se nam pa zgodi, da mi komponente enostavno še nimamo narejene in je potrebno ali nekje najti ali pa narediti sami. Zdaj bom pokazal, kako bomo naredili simbol nove komponente, ki še ne obstaja. Tu sem šel na splet pogledat za informacije, in sicer izbral sem si, da bi naredili čip FT231X, to je USB na RS-232 pretvornik. Na spletni strani sem poiskal podatkovni list in v podatkovnem listu moram poiskati, kako izgleda zdaj simbol te komponente. Ta simbol je odvisen tudi od tega, v kakšnem ohišju se nahaja. In to je primer za QFN ohišje, ki ima 20 pinov, in pa primer za SSOP ohišje. In vidite, da je razpored mečken drugačen. Pomembno je, da veste, da je schema načelno drugačna, simbol komponente drugačen kot njegovo ohišje, zato ker ni nujno, da nam razpored priključkov na ohišju ustreza tudi v schemi. Namreč, tle lahko pogledate, fajn je iti gledati recimo eno tipično povezovalno schemo, da vidite, kako se komponenta povezuje v schemi in na kateri strani in kakšne razdalje teh pinov so potrebne, da bo schema berljiva, enostavna. Tako da smiselno se je držati scheme, priporočene scheme, tu je en kupenih schem, narejenih, mislim, da že kar v Altiumu, veliko bolje kot pa iti na konec, mislim, tle nekje bodo tudi tipični razporedi pinov pa dimenzije, evo, kot pa delati eno tako škatlico pa pine takole razporediti, kot so v ohišju. Torej, pojdimo zdaj pogledati, kako bi to naredili. Najprej se moramo spomniti, v katero, ali pa zmisliti, izbrati, v katero knjižnico bomo mi to komponento izdelali. Lahko naredimo novo knjižnico, če hočemo. Pa šli bi v File, New, pa bi izbrali nekje Library, tako, Integrated Library, pa bi noter dodali novo Schematic Library, pa novo PCB Library in bi zgradili novo komponento. Ampak ker mi že komponente ali pa knjižnice imamo, je lažje, da mi dejansko vzamemo eno že obstoječo knjižnico in v njo dodamo novo komponento. Recimo, jaz bi dal to komponento v IC General knjižnico, to je knjižnica, ki vsebuje pač neke čipe. Install Library, aha, to smo jo že, narobe sem naredil, gremo še enkrat, bom potegnil noter. In bom rekel extract sources. Extract sources pomeni, da bom zdaj tako kot prej naredil nov projekt, ki bazira na tej knjižnici. To je ta projekt in IC General Lib Package, v katerega bom zdaj dodal novo schemo. Pod SCH Library zavihkom bom našel vse komponente, ki so tu noter in zdaj se bom lotil nove. Dodal bom novo, Add New Component, izberem Design Item ID, kar imenovan po tem čipu FT231X. Ok. Zdaj se je pojavil FT231X, mečkam bom več prostora si skušal priboriti za to, da bom lahko imel dovolj prostora za risanje. Prvo, kar je, se moramo nekako orientirati v tem prostoru. Tole je izhodišče, koordinatno izhodišče, v katerega se bo prilepila miška, ko bomo to komponento premikali po schemi. Potem bom pa izbral funkcijo place pin, po shortcutih bi bilo to place pin, evo, pp. Lahko to kliknem pp. In imam prvi pin. Tako stisnem tabulator, da pridem v njegove lastnosti. Lastnosti pina bi pa bile naslednje. Šel bom pogledat hkrati mojo schemo, s katero bom v bistvu črpal vse informacije. Simbol v datasheetu, seveda. Evo. Prvi pin ima oznako 1 in ime dtr lojtra. Takole. In ga lahko postavim. Tam, kjer je miška prijeta, ne, tu se bo dejansko ta pin povezoval naprej z žico. Tako da to more gledati ven iz čipa. Pa recimo, da zdaj poskušam to postaviti kar po takem vrstnem redu, kot mi naroča schema.
simbol v datasheetu, torej. Prav takole. Potem vidite, takoj se pin številka 2 pojavi. Pin številka 2 je tale, je RTS, stisnem tabulator, napišem RTS, gajbica, enter in ga postavim malo više. Recimo takole. Čipe je fino dela dosti velike, ker elemente, kot so opori in ostalo vmes, nekako vam hitro veliko placa vzamejo in je čip fajn, da je velik. Vse je na dva tale rastra vmes, je fino, da ga imate. Mogoče tu še en shortcut, črka G, spreminja med različnimi koraki. Tako da s tem lahko spreminjamo grid. Zdaj sem postavil vse pine, zdaj bomo pa probali majčkeno tole razporediti. Še par mi jih manjka, ampak dajmo po vrsti. Zdaj načelno tole, kar vidite, je kvadratno koordinatno izhodišče in tam noter je fino dati en pin, recimo pin 13, bomo dali takole noter. Evo. Ostale bomo pa pol še majčkeno razporedili, da bo več prostora. Se pravi takole, tegale damo malo više. Razporedimo jih seveda tako, da bojo enakomerno narezani. Recimo tako. RXD, pol gor bo prišel še TXD, ja, tega še nismo postavili. Še par jih potrebujem. Place pin, 17, space ga obračam. 17 je CBUS 1. Takole s tabulatorjem, a ne. Pol je 18 je CBUS 0. Ja, vidite, se bo vse tule nagužval, 19 je CBUS 3 in 20 je TXD. Takole. Zdaj jih bomo pa še majčkeno razporedili, tele so preveč nagužvani, damo jih dol spodi. Takole. Res je treba dovolj prostora vzeti za takle čip, da ni potem preveč nagužvanega. Takole recimo. No in zdaj bomo narisali končno njegovo obliko, ohišje. Pa dajmo. Poiščimo, kaj bi dali, line, pol tule imamo neke IEEE simbole, pine, select. Zdaj pa moramo narisati nekaj, kar tam noter očitno ni, in to je rectangle. Zdaj, ta rectangle se drži te miške prav na en tak hec način. Dejansko kliknemo na en vogal in začnemo risati. In ko končamo, takole nehamo, evo. Zdaj je končano, escape ali pa desna tipka na miški. In zdaj vidite, da je ta rectangle čez pine in zato ga je treba dati v ozadje. Imamo tlele polno opcij, ki jih pač pohlejte. Načelno pa ena od njih je tudi move. To back, send to back, kliknete na okvir in zdaj to je send to back. Takole. In čip je praktično končan, samo še shranimo ga. In njegov simbol je končan. No, kasneje ga bo treba povezati z njegovim ohišjem. Aha, še designator moramo zaključiti. Zdaj, čipi ponavadi imajo designatorje U, pa vprašaj, komentar, pod komentar ponavadi napišemo njegov naziv, se pravi FT231X. Kaj še potrebuje čip model, to bomo še dodali. Zelo fajn pa je, če mu dodamo tudi designer link ali supplier link. To je tukaj le spodaj. In pod supplier link mu lahko dodamo dejansko več povezav na različne trgovine in na datasheete in podobno. Evo, zdaj sem dal add supplier link in on takoj poišče FT231X vse njegove dobavitle. Pa pogledajmo, kjer ga smo dobili. No, celo tako daleč je, ne, že je to narejeno, da praktično za ta čip konkretno že obstajajo modeli in tako ga noter tudi vidite. Tako da tega, kar smo mi narisali, dejansko bi ga lahko že dol potegnili. Seveda to si bomo pogledali v eni od naslednjih vaj. Tokrat pa zgolj samo
poiščemo enega, ki nam ustreza v pravem ohišju, SSOP, tega bomo namreč delali. In ok. In najdu ga je na Farnelu, element 14, in z njim se je pojavila še tale par choice, tlele bomo, kadarkoli bomo ta čip postavili, bomo dobili njegov datasheet, cene, dobavljivost in tako dalje. Lahko bi dodali več supplier linkov, če bi želeli. No in tu se je tudi pojavila njegova supplier link koda. Aha, še potreba pogledati, kaj še vse je treba temu čipu še, da je vidno. Aha, vprašaj, pa comment, da je viden, pa še supplier link number je viden. Evo, te tri stvari so vidne in to je praktično vse, kar smo okrog tega simbola želeli narediti.